Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, kam se lahko v Sloveniji obrnete, ko boste potrebovali pomoč kot podjetnik, začetnik. Srečo imamo, da imamo v Sloveniji res ogromno enih podpornih organizacij, ampak je dobro za vas, da jih seveda poznate in da se tega zavedate. Primer teh podpornih organizacij so različni podjetniški pospeševalniki v Sloveniji, inkubatorji in pa druge organizacije, ki podpirajo podjetništvo, organizirajo dogodke na temo podjetništva, izobraževanja, organizirajo startup vikende in podobne stvari. To so tudi neki lokalni, centralni centri, ki vas lahko to dobro usmerijo na neke izkušene podjetnike, znanja, lahko vam ponudijo prostore, delavnico, tako, marsikaj. Tako da, dajte se, prva stvar, ki morate narediti, je, da grete na Google, popišete svoje mesto, v katerem živite, je to Ljubljana, Maribor, Kranj, in napišete sam, ne vem, podjetniški pospeševalnik Kranj, inkubator Kranj, coworking prostor. Zdaj, coworking prostor je malo drugačen, ampak v coworking prostoru lahko najdete tudi veliko podjetnikov, freelancerjev, veliko podobno mislečih se ljudi, ki vam lahko tudi pomagajo pri vaših idejah z mogoče kakšnim svetovanjem, mentoriranjem, pa pač lahko najdete neke prijatelje tam. Kaj sploh je coworking prostor? Coworking prostor je v bistvu prostor za sodelo. Znači, dalje bolj popularni so, v bistvu je to lahko nek večji prostor, ki je namenjen, da ti lahko tam najemeš samo mizo, se pravi, ne rabiš cele pisarne najeti, lahko samo mizo, samo pa tudi pisarno nekateri ponujejo in potem delaš tam z ostalimi ljudmi, noter, da imaš nekaj red pa mira. Ne. Zdaj nekaj primerov podjetniških pospeševalnikov in inkubatorjev v Sloveniji so v Kamniku je Kickstarter, ki zelo dobro deluje, v Trbovlju je Katapult, ki tudi izjemno deluje, v Mariboru je tovarna podjemov, potem v Velenju je Saša inkubator, mislim, da imamo v Kranju je, Kovašnica, v Ljubljani je Ljubljanski univerzitetni inkubator, pa tehnološki park, tako ogromno organizacij imamo v Sloveniji, pa večino teh stvari je danes zaston, pa res zelo poceni neka predavanja za 5 evrov, mogoče 10 evrov, tako da pejte na splet, vse te organizacije zafollowite, ker Slovenija je vsem dosti mehna, tudi če ni v vašem kraju, se včasih lahko zapeljete v Ljubljano, pa v Kamnik za kakšno res dobro predavanje, ne? Izobraževanje, ne? Pa če boste imeli daj možnost, kot podjetnik začetnik, pejte obvezno na kakšen startup vikend ali pa hekaton. Zakaj? Ker to je pa v bistvu, vse to, kar se mi zdaj pogovarjamo, je pa v bistvu praksa. Startup vikend poskuša to v praksi narediti v 48 urah ali pa v 3 dneh, odvisno kako je organizirano. Ne. Boš prišel na en dogodek, ne boš imel mentorje, imel bo znanje, vodil te bojo, ti boš imel idejo in boš pač čim bolj poskušal realizirati v 48 urah. Jaz sem osebno bil na enih 5-6 različnih startup vikendih kot udeleženec, pa sem jih tudi organiziral v mene 10-20. In je res izjemna izkušnja, no. Če boste imeli to opcijo, ponovate celo za ston, pejte obvezno na kakšen startup vikend, če ne boste najdeli startup vikenda, pejte na kakšen hekaton, ki je zelo podobno, samo da tam so že definirani problemi, ki jih rešujete, ampak vsem to zelo dobro spodbuja ta podjetniško miselnost oziroma miselnost reševanja problemov, problem solving, ne, in da potem iz tega narediš neko priložnost, posel, vrhunsko, pač to morate obvezno iti. Tako da, ja, veliko znanja boste dobili tudi na internetu, če ki ne boste znali, Google is your best friend, zdaj tudi ChatGPT mogoče, YouTube, kakšne knjige lahko preberete, zdaj moram pač povedati, da moja knjiga je super za začetek, no, da dobite neko tako zgodbo, da vas motivira, da vidite na primer, no, selekcije, ki sem se jih naučil, kaj najdete na moji spletni strani sandimuhelic.si. Potem pa, zelo pomembno vam bo v življenju tudi, da si najdete enega mentorja, ne? Oziroma nekoga, ki je mečkan starejši kot vi. Jaz pravim, da mentor mora biti vsaj v istem desetletju, zato da so vsaj približno razumete in da so se interesi podobni, ker mora biti nekako obojestranski odnos. Če je samo enosmerni odnos, potem nekdo vedno trpi. Ne? Se pravi, če si ti star 20 let, pa če ni ta mentor tvoj sorodnik, bo malo težje investiral čas v to, da tebe nekaj uči in te izobražuje. Ne? Zdaj, če je tvoj sorodnik, pa starš, super, sigurno bo, nekaj te že odprej pozna in je drugi interes. Ne? Če pa to nek prijatelj, znanec, sosed, nekdo, nekogar te bo v bistvu usmerila, kakšno usmeril podjetniški pospeševalnik, je pa fajn, da je v istem desetletju, se pa če si ti 20 let, je tam 30 let, nekako že skoraj zgorna meja, nekaj potem se lahko tudi družite, mogoče kakšen športat skupi, kakšne aktivnosti skupi počnete in je to super čas za izmenjavo znanja.
znanja. Ne? Ker nekdo, ki je šel čez to pot, vam bo lahko največ pomagal, največ znanja dal, največ nasvetov. Lahko je to tudi samo 2 leti starejša oseba, pa tudi celo mlajša oseba, ki je mogoče karjerno bolj napredovala kot vi. Tako da, ko boste imeli kakšno dilemo, dejte vprašati ljudi, dejte jih vprašati, upoštevati in pa predvsem poslušati. Naučite se poslušati. Ko boste prišli v nek inkubator, ko boste prišli na nek razgovor, podjetniško svetovanje, do nekega mentorja, do nekoga, v katerega mnenje mislite, da je vedno poslušati in zaupati, dejte poslušati. In probite upoštevati njihovo znanje do te točke, da se zavedate, da imajo malo več izkušenj kot vi, da to, kar vam govorijo, najbrž ima nek smisel. Tudi, če se ne bo skladal z vašo idejo, z vašimi predpostavkami. Ja, sploh pa ne, nikoli ne smete biti užaljeni, če vam bojo kaj skritizirali, ker namen teh kritik nikoli ni to, da vas oni spravijo v podrejen položaj, da vam povejo, da vi nimate pojma. Ne, namen teh kritik je, da vam dajo znanje, kako biti boljši, kaj ne vidite, kaj ste mogoče spregledali. Ne. Tako da to so lahko vse izjemne informacije, ki vam lahko prehranijo 10 let nepotrebnih tavanj in muka. Ne. Tako da, podjetniške organizacije, pospeševalniki v Sloveniji, ki jih je malo morje, začnite hoditi na podjetniške dogodke, to so izobraževanja, delavnice, starta vikendi, hekatoni. Najte si mentorja, neko osebo, lahko jih je več, še boljš, neki ljudi, ki jih cente, se spoštujete, kaj so dosegali. Nekaj je tudi najdati si podjetniškega mentorja, nekaj pa tudi življenjskega mentorja. Spravo ta oseba mora biti taka, s katero se vi poistovetite, da ima moralna načela in vrednote podobna vam, da ima iste podobne cilje, vizijo. Ne? Ker če se boste preveč družili z neko osebo, ki lahko dela zelo dober biznis, pa mogoče ni všeč morala tega biznisa, se lahko hitro tega nalezete, pa tudi vi počnete neke nemoralne stvari. Tako da bodite pazljivi, od koga se učite in koga spuščate v svoje življenje. Ne? Tako da to je to, no. Srečo imamo res, da v Sloveniji veliko teh dogodkov praktično brezplačnih, tako da če se boste potrudili, boste sigurno kaj najdel. Ja, ne vas ne bo strah vprašati za pomoč. Tudi, če boste kaj od mene rabili, imate moje kontakte, napišite mail, pa če vam lahko pomagam, bom z veseljem pomagal. Hvala in se vidimo v naslednjih videoposnetkih.